Minister Zupan je v času svojega mandata dokazal, da noče upoštevati partnerjev in drugih akterjev v visokem šolstvu, kljub temu, da je to prav temeljni koncept, na katerem temelji bolonski proces v Evropi. Kot je tudi znano, so proti njegovim dejanjem protestirali študentska organizacija Slovenije, Univerza in rektorska konferenca Slovenije, Nacionalna komisija za kvaliteto visokega šolstva, Združenje delodajalcev Slovenije, Gospodarska zbornica Slovenije, celovladni svet Republike Slovenije za visoko šolstvo, Sindikat vzgoje, izobraževanja, znanosti in kulture Slovenije, Sindikat delavcev v vzgojni, izobraževalni in raziskovalni dejavnosti Slovenije, Neodvisni sindikat Univerze v Ljubljani, Inženirska akademija Slovenije ter konferenca raziskovalnih inštitutov Slovenije. Ministru so omenjene organizacije očitale pomankanje partnerskega usklajevanja in izključujoč odnos do strokovne in širše javnosti. Očitali so mu blokiranje bolonske reforme ter smernic, v katerim se je s podpisom sam zavezal kot član Evropskega ministrskega sveta. Minister Zupan se je pri pogajanjih s partnerji večkrat očitno pogajal s figo v žepu, zakonski predlogi, ki jih je oblikoval, pa so slovenskemu visokošolskemu prostoru povzročili ogromno škode. Ministru so očitali konceptualno zgrešene in pravno nedodelane zakonske predloge, ki odpirajo vrata neregulirani privatizaciji visokošolskega prostora in drastično posegajo na področje študentskih pravic. Očitali so mu tudi protiustavno delovanje pri poskusih rušenja avtonomije univerz in pri razvrednotenju izobrazbenih stopenj tisočih diplomantov. Kljub časnemu kodeksu delovanja vlade, v katerem je minister prisegel, da bo spoštoval zakone, je zavestno kršil zakon, ko je preprečil ustanovitev Agencije za kakovost visokega šolstva. Njegov zakon o visokem šolstvu je še vedno predmet treh ustavnih presoj. Z omejevanjem vpisa študentov na družboslovne smeri je študente preusmeril na zasebne fakultete, prijateljem in lastnikom šol, ki hkrati sooblikujejo njegove zakonske predloge. Poleg tega so mu očitali tudi politično motivirano razdeljevanje javnih sredstev organizacijam, povezanih s katoliško cerkvijo ali njegovo lastno stranko Novo Slovenijo. No, tukaj moram tudi podariti, da to ni prvi primer omenjenega kadrovanja in podobno. V času, ko sem bil še predsednik študentske organizacije Slovenije, je v delovno skupino za vzpostavitev javne agencije za visoko šolstvo mimo študentske organizacije imenoval predstavnika, ki je bil iz njegove stranke, iz podmladka Nove Slovenije. Seveda takrat smo protestirali in je potem tudi tega človeka umaknil iz te delovne skupine. Ministrova dejanja v tujini odmevajo kot način delovanja, ki je slab in naj bi se ga v drugih evropskih državah izogibali. V tem mandatu je ministru uspelo zagrešiti toliko napak, da je skrajni čas, da to ugotovi tudi predsednik vlade in ministra razreši, oziroma da minister sam, ki naj ohrani čast, odstopi. Hvala. Ne sem pa na razpolago za vprašanje. Jaz bi kar gospod Lučar vam. Namreč pred slabo uro smo bili na tiskovni konferenci Nove Slovenije in je gospod vodja bosanske skupine Jožef Horvat vam očital, da ste v času predsedovanja študentske organizaciji bili pravzaprav malo politično, pod vplivom političnih ideologij, ne vem, o katerih ideologijah je govoril. Pa me zanima, kako vi to komentirate. Trdi namreč, da ste vi nekoč sedeli za isto mizo z njim in mu dejali, da ste predsednik vseh študentov, on pa trdi oziroma vam očita, da to ni bilo res. Seveda, da sem bil predsednik vseh študentov. Ne? In študent bi bil. Seveda, da študent, ja. To politično motiviranost, to se mi ima že takrat v času predsedovanja. Moram povedati, da jaz v času predsedovanja nisem bil pod vplivom dobene politične opcije, ampak sem zagovarjal pravice študentov. Kot sem pa že prej omenil, se je minister vedno pogajal s figo v žepu. Že ko je bil predsednik sveta vlade za študentsko vprašanje, smo po pol leta delovanja tega organa prišli spet na izhodišne točke. No, potem po tistih pogajanjih, vedno znova smo se vračali na izhodišne točke. Avtomatsko, oziroma dobesedno se ni dalo pogajati. Ni upošteval mnenja in argumentov naše strani. Dobesedno se je obnašal kot predavatelj
na fakulteti, torej jaz sem predavatelj, ti si pa študent. Kljub temu, da smo imeli zelo dobre argumente, zelo veliko krat in to so nam priznali tudi na samem ministrstvu. Torej ste imeli že v času predsedovanja študentske organizacije z njim težave? Ja, ja. Velike. Še eno čisto tehnično vprašanje, povezano z gospodom Bučarjem. Namreč za vami sta se izmenjala že dva predsednika študentske organizacije, ne? Za Saša Albrecht, ki je zdaj že novi, Fredi. Tu pa vseeno piše vse tem gradivo, ki smo zdaj na brzino pogledala, ŠOS, pa je lahko to majčko nazavajajoče. Se pravi, treba bi bilo podariti, to je vaše stališče iz obdobja, ko ste bili vi predsedujoči. Verjetno to, da ni stališče sedanje ŠOS, ali vendar le? Ne. Jaz nisem več predstavnik študentske organizacije, ampak sem predstavil stališče v tistem obdobju, ko sem bil jaz predsednik, ker sem imel zelo veliko, veliko teh kontaktov, sestankov in raznih pogajanj podobno z ministrom Zupanom. Je pa dejansko študentska organizacija tudi vam zrekla nezaupnico s tem, ko vaša kandidatura druga ni bila uspešna? Ja, to je zdaj, tukaj treba zdaj iskati druge vidike. Ne? Dobro veste, da so me v bistvu skoraj vse organizacije podprle, razen ena. Ne? In, moja domneva je, da je to pač bilo zaradi določenih političnih pritiskov oziroma določenega političnega ozadja, da sem je v stranu.